Kakšni so cilji priprav, ki so pred vami? Cilji priprav kratko, časa je velik, pa po drugi strani ni, mogoče se je malo podaljšal zaradi premika v žrebu za pač Evropo. Drugače pa, jaz mislim, da mi enostavno bomo nadaljevali po tisti poti, ki se je končala praktično s prvenstvom. Na kratko vse nove igralce čim prej pripraviti za način igre, ki ga mi gojimo, narediti korak naprej v sami igri do začetka prvenstva. Tako da en mesec časa imamo, mislim, da bomo to maksimalno izkoristili. V ekipo so okrepili tri nove igralce, kaj pričakujete od njih? Ja, zdaj se pravim, nekako smo se okrepili na tistih mestih, kjer smo bili praktično najtanjši. Na bočnem položaju, pač izkušeni Bagarič, v vezni liniji Zeba, praktično igralec, bomo rekli klasična desetka, ki mogoče nam je manjkal v prejšnji sezoni. In pa Đurković v napadu, ne, po odhodu Nikeziča, sicer drugačen tip igralca, ampak enostavno kvaliteta, ki je dokazana v lanski sezoni. Tako da vsi mladi so eno leto starejši. Mislim, da je ekipa, bomo rekli, širši zbor kvalitete. Kakšna bo vloga mladih igralcev, predvsem v mislih letnih 94? Ja, zdaj, če gremo takole na hitrco, jaz mislim, da bo zelo pomembna letos. Šporarja praktično ne jemljamo več, čeprav je letos prvo leto pač članski igralec. Eno leto je starejši, tako kot praktično Zorc, Kapun, ki so že lanskrat pokazali, da lahko. Tukaj je priključeno še nekaj igralcev iz mladinske ekipe, ki so pod profesionalno pogodbo in enostavno jaz mislim, da te, ki so že igrali, bodo dodali še večji delež, te, ki niso, da zdaj bili zraven, bodo pač poskušali se dokazati. Kaj želite izboljšati glede na prejšnjo sezono? Zdaj, kar se tiče igre, na kratko, ustrajali bomo pri tem, kar smo že gradili. Enostavno je baza igralcev ostala več ali manj ista, poznajo zadeve. Mogoče biti malo bolj konkretni, malo hitrejši vsem, malo bolj čvrsti. Praktično korak naprej narediti iz prejšnje sezone. Zdaj, kar se tiče pa rezultata, pa počnati graditi, bomo rekli, tako število točki iz prejšnjega prvenstva.